Thank you.
to jsem je s Milem. Stůle páčko na už déleč pršou. Proby stole. Zančme virus napadu, jsme v Tomásku pešu pol virus na testiranie, či sploh še kužen. Nejbo sila s tabo. S tem bo pa šlo, ha? S tem bo šlo pa 100%. A idemo provat. Ja, sam ne se pa testirat s tem v nos.